27. decembra 1891 je po savinjski železnici pripeljal prvi vlak do Šmartnega ob Paki, Šoštanja in Velenja. Železnica je doživljala vzpone in padce. V času, ko so iz velenjskega premogovnika vozili lignit po vsej Sloveniji in delu Hrvaške, je bila celo najbolj obremenjen del slovenskega železniškega omrežja. Največ prometa je bilo v času, ko se je parna vleka že poslavljala. Pregled s fotografijami začenjamo z risbo potniškega vlaka na postaji Šempeter za časa Avstro-Ogrske. Sledi fotografija vlaka v Celju za časa socialistične Jugoslavije. Tukaj je potniški vlak iz Celja za Velenje z lokomotivo JŽ 53003 s kovinskimi potniškimi vagoni vrste BAT z konca 60. let 20. stoletja. Iz Velenja so takrat vozili velike količine premoga in tu je prizor s tovorne postaje Preloge. Tovorne vlake so vlekle lokomotive serije JŽ 25. Parne lokomotive so konec 60. let začele počasi zamenjevati dizel električne serije 642 in 643. V 60. letih so potnike vozili tudi z motorkami Goša. Te so v prvi polovici 70. let nadomestili Fiatovi motorniki serij 813 in 814. Med leti 1988 in 2002 so jih obnovili in jim dali nov videz. Posodobljena čelna dela z bolj prostorno strojevodsko kabino. A zdaj smo spet v času sprememb, saj na savinjsko progo prihajajo novi Štadlerjevi motorniki. Nekaj starih džuric pa so leta 2019 in kasneje korenito obnovili, stare dizelske motorje so zamenjali z novimi, prav tako generatorje, ter posodobili tudi strojevodske kabine. Ker se pri EB Timers ukvarjava s cestnimi starodobniki, sva izkoristila priložnost in tik pred 130-letnico savinjske proge najino pozornost posvetila voziloma, starejšima od 40 let. Malo pred 6:30 zjutraj je iz Celja pripeljal motorni vlak SŽ 813, izdelek tovarne Fiat, in pobral večinoma dijake, ki obiskujejo celjske srednje šole. V kabini me je sprejel strojevodja Brane Kovačevič. Takoj, ko so potniki vstopili, je odpeljal proti Šoštanju. Motornik vrste 813-814, s katerim smo se peljali, so izdelovali sprva v letih 1973 do 1976 v Italiji, kasneje pa licenčno tudi v takratni Jugoslaviji v TVT Maribor. Motornik ima mehanski prenos moči in je opremljen z dvema 13,8 litrskima dizelskima motorjema. Ta skupaj zmoreta 294 kW moči oziroma 400 konjskih moči. Dolžina vozila znaša 44 metrov, tehta 67,5 ton in zmore največjo hitrost 100 km/h. Po prenovi so tem vlakom ogradili močnejše motorje skupne moči 414 kW oziroma dvakrat po 281 konjskih moči. Do Šmartnega ob Paki se nismo peljali hitreje od 60 km/h, saj proga ne dopušča večje hitrosti. Motornik je zgolj z enim motorjem brez težav vozil z običajno hitrostjo. Naš Fiat je eden izmed obnovljenih, tudi s klimatskimi napravami. Upravljalnik menjalnika me spominja na staro blagajno. Tukaj ne najdemo ne klasične prestavne ročice, ne sklopke, ne plinskega pedala ali ročice. Menjalnik je 5-stopenjski in vsaka prestava ima 5 položajev za hitrost, do katere motor nežno pospešuje. Vsaj tako se mi je zdelo. Očitno je bilo, da izkušen Kovačevič do popolnosti obvlada svoje delo. Užival sem, ko sem ga gledal, s kakšno lahkoto to počne. Ker so razdalje med postajami relativno kratke,
in so odseki ravni samo odpolzele dalje, smo z 80 km/h drveli zgolj trikrat. Glede na to, kako so pragovi izginjali pod kabino, sem mislil, da je Brane star stroj pognal do njegove najvišje hitrosti. Kovačevič je vlak pripeljal v Celje zanesljivo in pravočasno, brez vsakih pretresov za potnike. S perona je odpeljal na črpalko, kjer so v rezervoarje dolili dizelsko gorivo. Ja, apetit pa ima ta zadeva, saj v povprečju porabi okoli liter goriva na kilometer. Ampak pri tem zgolj na sedežih lahko prepelje dobrih 150 potnikov. V Celju sem se nekaj minut potikal po postaji in že je na drugi tir s tovorne postaje v Čretu lokomotiva serije SŽ 642 Đurica. Ta vzdevek ima, ker so jih po francoski licenci izdelovali v hrvaški tovarni Đuro Đaković, pririnila tovorni vlak za Velenje. Po lestvi sem splezal na njo in se komaj pririnil skozi vrata. Tam me je pričakal strojevodja Bruno Svetelšek. Ko sva zaprla vrata, smo se začeli premikati. Počasi, saj so bili na lokomotivo pripeti vagoni, težki več kot 600 ton, skoraj na zgornji meji tistega, kar ta lokomotiva lahko potegne navzgor po soteski penk, kjer se železnica med Celjem in Velenjem najstrmeje vzpenja. Pričakoval sem, da bo v kabini bolj glasno in tudi, da bo med vožnjo bolj rukalo, a vzmeti na podstavnih vozičkih lokomotive očitno dobro opravljajo svoje delo. Strojevodja lahko lokomotivo upravlja tako z desne kot z leve strani, a vidljivost iz kabine je povsod zelo slaba. 100 metrov proge pred lokomotivo sploh ne vidi. Svetelšek ima dolgo železniško kariero, saj je začel kot premikač, potem po več stopnjah napredovanja prišel do položaja vlakovodje, zadnje 4 leta pa dela kot strojevodja na Đuricah in na Reganu, serija 664. Iz Celja vozi proti Velenju, Rogatcu in Mariboru. Lokomotive serije 643 služijo tako za premikanje vlakov na ranžirnih postajah, kot za vleko tovornih vlakov. Tehtajo 66 ton in pogonski motorji zmorejo 825 konjskih moči oziroma 680 kW. Njihove generatorje so sprva poganjali francoski vodno hlajeni 12-valjni dizelski V-motorji z delovno prostornino 58 litrov. Stari motorji so se po letih uporabe začeli kvariti in so trošili ogromno olja. Zato so lokomotive začeli posodabljati z novimi motorji. Ne glede na dizelske motorje, Đurica zmore najvišjo hitrost 80 km/h. Vlak je bil skupaj z lokomotivo dolg 428 metrov in tehtal 671 ton. Do Šmartnega v Paki, kjer je vzpon proge komaj opazen in so odseki v veliki meri ravni, je lokomotiva peljala s hitrostjo dobrih 50 km/h. Od Šmartnega ob Paki do Paške vasi pa malenkost počasneje. Med Paško vasjo in Šoštanjem skozi penk nikjer ni šlo hitreje od 30 km/h. Pred predorom je hitrost padla na le dobrih 20 km/h. Pri tem je strojevodja ves čas bdel nad zdrsom koles in pravočasno občasno posul pesek, saj je to jutranji vlak in tiri so še rosli. Takoj, ko smo se pripeljali v Velenje, je Bruno začel z ranžiranjem kompozicije. Saj je treba prazne vagone napolniti, polne pa spet sestaviti v vlak proti Celju. Posodobitev je torej pred vrat. Po savinski progi bodo tovorne vlake vlekle prenovljene Đurice. Ker so Fiatovi motorniki že zastareli, se počasi umikajo iz prometa. Zamenjali jih bodo s sodobnimi motornimi vlaki Stadler vrste SŽ 610.
Prvi vlak nove generacije je poskusno pripeljal v Velenje januarja 2021, znova pa bo po savinjski progi zapeljal ob njeni 130-letnici. V naslednjih letih bo prevažal potnike med Celjem in Velenjem.